V kampu pri pavšalistu se vedno znajdejo isti gostje. O, sosedje, imate piknik? Nihče ne verjame, ampak zmešaš kajmak z načo sirom. Čakaj, da te namažem, ej! Kaj na zasto kremo? Ne jem ribe, a lahko dobim kaj drugega. Tuno! Ma, ne bodo žvar. To gre sem jim. In vedno je tam tudi žar legenda, ki lahko s svežimi in kakovostnimi izdelki iz Lidla zadovolji vse goste. Lidl, preprosto več za vas. O, sosed, kje se srečamo? A Lidl Plus imate? A, imate. A kupone ste aktivirali? S plusom na dlani vsak gost prihrani.